Gledate oddajo Klepet ob kavi. Hvaležno pozdravljeni in dobrodošli. Zelo, zelo sem hvaležna. Danes je v moji družbi izjemna ženska, ki je združila dve zelo, zelo učinkoviti orodi. Lepo pozdravljena, dobrodošla, Katja. To je astrologija in pa EFT tapkanje. Tako je, drži. Nezdružljivo na prvi pogled, ampak ko pa malo bolj pomisliš, pa ja, se to pa res lahko deluje. Samo na prvi pogled. Moja prva ljubezen je bila astrologija. Jaz sem se začela najprej ukvarjati z astrologijo in sem nekaj let delala s klienti na tem področju, na področju astrološkega svetovanja. Jaz sicer ne delam napovedi, tako kot večina astrologov, ampak se ukvarjam z odpravo raznih blokad pri ljudeh. Se pravi, če vi nekam hočete priti, se vprašamo, zakaj tam še niste, kjer so ovire. In to sem delala s pomočjo astrologije. Potem pa se mi je začel dogajati med temi srečanji s klienti, da so eni in isti klienti prihajali ponovno z istimi vprašanji. In potem sem ugotovila, da je astrologija izjemno, bom rekla, diagnostično sredstvo. Se pravi, lahko zelo hitro ugotovimo, kje ima človek neke ovire v življenju, da ne more doseči enih ciljev ali pa da pač ima kakšne težave zdravstvene ali kakršnekoli drugačne težave v odnosih. Ni pa orodje za rast, za napredek, za premik. Zve, kje je problem, ne ve pa še vedno, kako bi ga rešil. Tako je, drži. Okay. Ja. In potem sem na poti tega raziskovanja, kaj bi delovalo za moje klijente, da bi oni se lahko premaknili, da bi res naredili to spremembo v življenju, ki jo potrebujejo, da bi prišli tja, kamor si želijo. Na poti tega iskanja sem pa odkrila tapkanje EFT. Najprej sem ga preizkusila na sami sebi in po raziskovanju kar velik metod za, bom rekla, sproščanje oziroma pač za osebno rast, me je tapkanje čisto čarov, ker deluje. In to zelo hitro. Deluje. Jaz sem tako hvaležna za vsako priložnost, ki jo imam, da lahko dejansko ljudem posredujemo to informacijo. Je res, da je potem treba iti čez tisti prvi feeling, ne, to je preveč simple, da bi deloval, ne? Tako. Ampak, ko greš pa čez ta feeling, pa ko si dovoliš, mislim, neverjetno. In se mi zdi sploh v tem času, ko se znajdemo hitro v nekih stiskah, hitro se zgodijo neke nepredvidljive situacije in ko imaš to orodje, mislim, neverjetno. Če pa pomislim, da lahko to združiš dejansko z astrologijo, ker veš, recimo, ne vem, meni osebno povzroča stisko, nered in neorganizacija, da vem, da bi lahko dejansko točno takrat, mislim, to je pa zmagovalna kombinacija, ne? Ja. Zdaj s tapkanjem je tako. Mi smo trenutno živimo v bistvu v času, ki je po enih pritiskov, pričakovanj, nekih deadline-ov, zelo vsi pač želimo dosegati ene zelo visoke cilje, tako da smo vsi konstantno pač pod tem pritiskom, pod temi napetostmi, pod stresom. In tapkanje je metoda, ki se jo je mogoče izjemno hitro naučiti. Tapkanje je metoda, ki je izjemno enostavno za uporabo in predvsem je meni všeč to, da hitro deluje in da jo imamo lahko vedno pri roki. Ker zdaj, če na hitro povem, mogoče za gledalce, ki metode še ne poznajo. Ja, definitivno pokažva, ker se bojo kar tako lahko naučili. Tako. Pri tapkanje, kot že pač samo ime pove, gre za to, da se pač tapkamo, da se dotikamo določenih točk na našem telesu. To so posebne točke, končne točke meridijanov v telesu. To so točke, v bistvu, ki nas sproščajo, ki en model v naših možganih amigdali sporočajo, ni treba biti več napet, ni toliko grozen, tale šef, ki sedi nasprot tebe, ti ne bo zdaj nič hudega naredil, sprosti se. To je recimo tisto sporočilo, to sem zelo zdaj poenostavila, ampak to je tisto sporočilo, ki ga z dotikanjem teh točk mi sporočamo našim možganom. To je ta telesni del. Hkrati pa moramo mi ob tem, ko tapkamo, o naši težavi tudi govoriti.
ali pa biti v stiku z njo. Uh-huh. Torej, kadar smo mi že v neki stresni situaciji in če tapkane takrat na licu mesta uporabimo, ne rabimo kaj dosti govoriti, če pa tapkamo na zalogo, se pravi prej, pred situacijo ali pa uh-huh. po situaciji, ko smo že nekaj zafrknili ali pa nam ni dobro uh-huh. šlo, pa smo v stresu, pa je fajn, da se opominjamo, kaj je naš problem. Se pravi, pri tapkanju mi moramo vedeti naš problem. Tapkamo lahko na vse simptome, uh-huh. tapkamo lahko na vsa čustva. To je tista prva raven tapkanja, kjer ga uporabljamo kot samo pomoč. Uh-huh. Potem pa lahko tapkamo vse travmatične spomine in lahko tapkamo vsa omejujoča prepričanja. Se pravi vse, od alergije pa do tega, da ti gre soseda na živce, ki ti zmeri zaparkira avto. Tako je. Si lahko, da imate alergijo tudi zato, ker vam gre soseda na živce. Ker je vse povezano. Kje so zdaj vse točke? Zdaj mi dve sva tole vmes počeli, zato ker je tukaj ena točka. Tako je. To je prva točka, ki je zelo pomembna. Reče se je karate točka, zato ker tukaj bi izvajali karate udarc, če bi ga, ne, ampak tokrat ne bomo. Ta točka je fajn zaradi tega, ker tukaj mi definiramo svoj problem. Tak, kakor še ne. Bolj, ko smo iskreni, bolj, ko ga točno določimo, prej bo tapkanje delovalo. V tej priliki, preden te točke začnem kazati, mogoče še to, tapkanje ni afirmiranje. Pri tapkanju ne gremo v pozitivo, kadar še nismo, kadar se še ne počutimo pozitivno. Aha. Se pravi, jaz sem jezna za znord, da bom zelo ne vem kaj naredila in zdaj bom jaz govorila, sem mirna, sem mirna in enega bi v žlic vode utopila zran. Tako je. Se pravi, tega ni? To ni tega in tudi lahko uporabljamo, tudi, da bi ga utopila v žlic vode ali pa da bi ga kar udarila ali karkoli. Pri tem to ni namera, da ga bomo res udarili ali pa utopili, ampak je samo jakost te naše jeze, recimo, lahko s tem izrazimo, kar je zelo fajn. Se pravi, v tem primeru, če sem jaz jezna, ne bi govorila, ja sem v miru, sem božanski otrok tega vesolja, ampak bom govorila, jezna sem, čutim jezo. Tako. V tem smislu. Točno tako. To. Tako. Okay. In lahko uporabite tudi tisto žlico vode, ki ste jo omenila. Okay. Topila bi te v žlici vode, kako mi greš na živce. Tako. V tem smislu. Dobro. In tako začnemo, da definiramo naš problem. Hkrati pa povemo, da čeprav smo mi jezni ali pa pač imamo nek drug problem, smo mi vse eno v redu oseba. Tako da zaključimo s tem, zato da se mi počutimo, da tudi če čutimo jezo, če nas je strah, če čutimo žalost, smo mi kljub tem občutkom, ki jih zelo iskreno izrazimo, vseeno fajn, dobra oseba oziroma se probamo sprejemati. Okay. Okay. To povemo na karate točki. Čeprav sem jaz jezna tok, da bi šefa zdajle utopila v žlici vode, sem jaz vseeno v redu. Jaz sem tako. Kot v redu oseba, ne, da se v redu počutam, ampak da sem v redu oseba. Tako. Okay. In to trikrat povemo na karate točki. Potem pa nadaljujemo na vrhu glave na temenu in samo ponavljamo opomnik našo težavo. Jezna sem. Jezna sem. Notranja stran očesa, na koncu brvi, na kosti, leva ali pa desna vse en? Leva, desna, lahko bi hkrati, vse eno, isti efekt. Ponavadi desničar iz desno. Jezna sem. Jezna sem. Zunanja stran očesa, ne na senci, ampak noter na kosti, čez blizu očesa. Noter, tako, okay. Jezna. Jezna. Pod očesom, jezna. Jezna. Tako. Pod nosom, jezna. Jezna. Na bradi, toliko jezna, da bi ga v žlici vode utopila. Jezna. Tako. In potem na ključnici. Ključnica je velika, lahko takole. Ne vem, kako bo zdaj to na mikrofonček deloval. Jezna. Jezna. In pod pazduho, nekako v višini pasu od modrčka. Zelo jezna. Zelo jezna. Tako. In potem ta krog ponavljamo. Aha. Dokler nehaš biti jezen? Tolik časa, točno tolik časa. Kaj mene zdaj že menil? Se pravi, teme tukaj. Aha, vse greš v bistvu od zgori na vzdol, ne? Tako. Ta vrstni red tudi ni nujen, lahko ga po svoji želji prilagodite, ampak ta je nekako tak logičen, padajoč, da se ga ljudje lažje zapolnejo. Potem imamo pa še točke na prstkih, na tukaj, kjer je stik, bom rekla, tega mesenga dela prsta z nohtom. To je srčni ali jetrni, ne? Ta je kar pomemben. Tako je.
pa sredinc. Prstanc ponovat spustimo, ker poživlja, mi pa recimo, če smo v stresu, se hočemo pomiriti. Te točke lahko uporabljamo v kombinaciji s temi na glavi ali pa posebej, recimo, če smo v kakšni taki situaciji, kjer ne želimo, da nas vidijo, da se tapkamo, ker tapkanje... Mogoče sred sestanka se ne bi glih po glavi. Tako, ne, ali pa mogoče v vrsti na banki tudi, ne, malo smešen zgleda. Takrat lahko uporabimo te točke in diskretno tapkamo pod mizo. In itak smo že jezni, a ne na tega šefa, s tem pa jezo samo v bistvu zmanjšujemo. In v telesu se zgodi en zanimiv v bistvu proces. Mi, kadar smo pod pritiskom, pač ali da to reagiramo z jezo, ali da reagiramo s strahom, se v telesu pač spremeni hormonska sestava. A ne? Povišajo se pač neki hormoni stresni in telo reagira s simptomi. Lahko pač pride do tresanja glasu, rdečice, potenja, glavobolov, nespečnosti. Mislim, teh simptomov bi lahko zdaj naštevali. In s tapkanjem v bistvu mi znižujemo jakost teh simptomov. Wow. Dejansko smo prebrali tudi skupaj z gledalci tale trenutek za 43%. Tako je. Da se je znižal nivo kortizola. Tako je. Kortizol, mislim, to je stresni hormon, zaradi neravnovesja v kortizolu pride do težav s ščitnico, zaradi neravnovesja v kortizolu pride do težav z diabetesom, to je izgorelost, to je platforma dejansko za vse sodobne avtoimune, psihične zadeve, take in drugačne. Čem je poanta? Kortizol. In to zniža 43%, ampak a je to verodostojen podatek? Ja, ta raziskava, ki zdaj gledate na ekranu, je bila narejena v Avstraliji. Naredila jo dr. Pita Stapleton. Ona je predavateljica na Bond University. Bila je tudi 2 leti nazaj psihologinja leta v Avstraliji. In ona je delala to raziskavo, pač klinično študijo, dvojno slepo, tako kot pač pritiče, bom rekla, vsem znanstvenim raziskavam, tako da temu podatku lahko rečemo, pač, da je znanstveno dokazan. Wow. Ja, skupino pač izbranih ljudi je tapkala skupinsko in v pač tem času se je kortizol v bistvu, merali so jim kortizol v slini pred tapkanjem in po tapkanju se je znižal za 43%. Wow, to je neverjetno. Ja. Kontrolna skupina recimo je poslušala neko predavanje, tudi pač iz osebne rasti oziroma pač neko psihološke pač pomoči, se je pač ta kortizol znižal bistveno manj. Bistveno manj? Tako. Wow. Katja, jaz te kar tikam, zato, ker se mi zdi, da sva si tukaj sorodni, krasne stvari počneš. A ti delaš z ljudmi individualno, glede na to, da jim itak narediš astrološko karto in ti recimo vidiš, kdaj njih ven meče? Ja, niti se ne ukvarjam toliko zelo s tem, kdaj jih ven meče, ampak predvsem je v bistvu naša rojstna karta, je kot en, bom rekla, zemljevid življenja. In kaže na to, kakšno je naše fizično telo, kakšni so naši odnosi, se pravi v primarni družini, v partnerstvu, z otroci, v službi, kako mi funkcioniramo v bistvu v službi, v karieri, kakšen je naš odnos, ne vem, do denarja, do športa, do zdravega načina življenja, vse to. In v karti so opisane tudi blokade. Se pravi, če si jaz želim, ne vem, začeti teči, pa tega ne zmorem, lahko mi dve pogledava, a ti sploh imaš potencial, da bom rekla, tečeš, če ga imaš, kakšne so ovire, da tega še ne počneš. Tako da jaz ne delam nekih napovedi ali pa gledam to časovno, ampak bolj odkrivam v bistvu ovire in rešitve. Ker ljudje se tukaj ustavijo. Ne, jaz sem bogi, tam imam blokado in zdaj noč več narabiš na resto življenju, zato ker ti si tak bogi, ki imaš tam blokado. Mi astrologinja reka, da imam tam blokado. Torej, zdaj to izgovor in upravičevanje neke vloge žrtve. Tako, točno, približno tako. Druga stvar je pa, mi mislimo, da sebe poznamo v resnici, pa poznamo svoje svetle plati, tiste, ki jih kažemo ven, ki jih želimo svetu pokazati, svojih temnih plati, to je tist, kar so nam v otroštvu rekli, tak pa ne smeš biti, ne vem, punčke so grde, če se jezijo ali pa, ne vem, za fante, nikoli se ne smeš jokati in tako naprej. Te lastnosti naše pa imamo mi skrite nekje zadi v senci. Ampak mi kljub temu to smo in imamo vse te potencijale. In jaz pač pomagam in včasih je v zvezi s tem prisotnih
cel kup blokad, omejujočih prepričanj, tudi recimo sramu. Ne? Mogoče bi nekdo hodil lahko k meni, ne vem, dolg časa, pa bi bili eni dogodki v njegovem življenju, recimo, kjer je prisoten tak sram, da so bile to, ne vem, mogoče ene zlorabe razno razne, je prisoten tak sram, da tega sploh ne bi izpostavil, povedal, ali pa se tega mogoče tudi spomne. Ne? Jaz pa lahko v karti to vidim in zelo nežno, bom rekla, pač izpostavim te stvari, jih nakažem in dobimo v bistvu ful dober material, da delamo na teh stvarih. Se pravi, odtapkaš si lahko sram. Absolutno. Odtapkaš si lahko vse, kar te dejansko omejuje v življenju. Tako je. Kako pogosto delaš to pol vsak dan? Ja, ti verjetno ljudi naučiš, ne? Ja, jaz delam pač kar nekaj različnih stvari. Se pravi, vodim v bistvu skupinska tapkanja, kjer se pač dobivamo in skupaj tapkamo pač aktualne probleme. Vodim delavnice, kjer ljudi v bistvu učim, kako se tapka. Zelo veliko delavnic imam za podjetja, recimo v okviru pač tega zdravja na delovnem mestu, odlično, za naprimer odpravljanje stresa ali pa boljše medosebne odnose na delovnem mestu. Večino svojega časa, no, pa individualno vodim, v bistvu se srečujem s svojimi klienti, kjer delamo v bistvu na odpravi njihovih omejujočih prepričanj ali pa kakšnih simptomov, ki jih težijo. V glavnem si želimo pač v našem življenju čim manj stresa, pa čim več sproščenosti. In to je nekak tist cilj, ki ga zasledujemo. Wow, kar predstavljam si, koliko lahko dejansko celi kolektivi pridobijo s tem, ki poznajo to tehniko. Ja, res je. In mislim, sploh pa zdaj v teh časih, ko posod poslušamo, da je težko delati karkoli, ker ne vem, ne dobiš robe, zamude so take, drugačno ogromno je stresa. Tako in je. To lahko ogromno naredi za kolektiv. Absolutno. Wow. Na delavnicah, kaj se vse dogaja? Je to prav usmerjena za koga posebej ali je zelo splošno? Komu vse, na kakšen način jim potem preko delavnice povarjaš? Dve vrsti v bistvu v osnovi delavnic imam. Se pravi, ene so take splošne, kjer se v bistvu učimo tapkanja. Potem imam pa čist delavnice po meri za podjetje, kjer mi izpostavijo v bistvu svojo problematiko, svoje želje in jaz potem to delavnico čist prilagodim njihovim željam. Vodilo je lahko karkoli, v bistvu, kar želimo v podjetju izboljšati. A ne? Odlično. Energesvetovanje.si, torej trikadvojni ve, energesvetovanje.si je spletna stran moje današnje gostje, Katje Drobež, ki torej pravi, da s tapkanjem lahko tapkamo praktično vse. V kombinaciji z astrologijo pa resnično najdemo tisto, kar nas v primarni naši platformi takole koč ovira. Ne? Ker prišli smo na ta svet z določenimi prednostmi, z določenimi slabostmi, šibkostmi. Tako. In to je to, ne? Zato smo človek, ne? Ker imamo pluse pa minuse. Tako. Šibkosti sprejmemo, potenciale razvijemo. Tako. Evo, torej energesvetovanje.si je spletna stran, tam boste našli verjetno tudi aktualne datume in vse ostale zadeve, mogoče tudi individualno, da vidite kaj, kako, zakaj, na kakšen način. Jaz pa predlagam, da greva še enkrat čez, mogoče za strah, glede na to, da je ljudi, se mi zdi, da predvsej strah naresti en korak naprej. Tako, točno tako, dobra ideja. In čeprav me je strah narediti korak naprej, sem jaz vseeno v redu. Vse spremem. Tako. In čeprav me je strah narediti korak naprej. Sprejemam to, kolikor lahko. In še tretjič na karate točki. In čeprav me je strah narediti korak naprej. Sprejemam to, kolikor lahko. Ja, in gremo po točkah. Strah me je. Narediti ta korak naprej. Strah. To me je pa strah. Tega me je pa strah. Strah. Korak naprej. Narediva še en krog, malo čas? Ja. Korak naprej. Me je pa strah narediti. Me je pa strah narediti.
Evo, odtapkajte naprej in odtapkajte strah tudi sami.